Ja, je mogoče. Ja, je mogoče, res odvisno je spet od človeka, a ne. Recimo to razdeljevanje, poglejmo, to je že od pradavnine nekje razdeljeno. En je gospodar, en je gospodinja, en je očka, en je mamica, a ne. In to moram pa reči, da je tukaj Aleš bil resnično enakovreden. Če je bilo treba dojenčka previti, ga je pa previl, če je bilo treba kosilo skuhati, ga je pa skuhal, če je bilo pa treba iti s ta malim na sprehod, je pa šel. Tako da nisva nikoli to, kaj ti, kaj jaz, ampak kdor ima pač čas. A veste, v naši hiši je bilo zmeraj toliko obveznosti, pa služba, pa hišo smo zidali, pa otroci majhni, pa alpinizem, pa 100 drugih stvari. Tako da, če imaš ti čas, bom jaz, če imaš pa ti čas, bom pa jaz. Tako da jaz sem to nikoli nisem smatrala, kaj je moje, kaj je tvoje obveznost, pa kaj naj bi eden, pa kaj naj bi drug naredil. No, to sem pa jaz pravzaprav velikokrat tako zelo zavestno mu dobro štela. Ker mislim, da ni povsod tako, a ne, ker recimo ti vrhunski alpinisti, ja, pa mora iti trenirati, pa mora iti v hribe zato, da bo imel kondicijo. Jaz moram reči, odkar sva se midva spoznala, tega ni bilo, da bi rekel, zdaj grem pa jaz zato, da bom treniral. Če smo šli tudi potem, ko so bili že otroci, smo šli pač, ne vem, na Kamenško sedlo, pa nas je tam postavil pod eno smrekico, pa recimo, da je šel on za pol urce nekam splezati, pa smo imeli vsi izlet. To ni bil trening njegov, ampak je bil družinski izlet. No, tako da ni bilo kakšnih prednosti zaradi njegovega alpinizma ali pa zaostalosti z naše strani. Bom rekla, v tistem času, glejmo, če se vzame 84. leta, ko je Aleš odšel, recimo, so bili še vsi otroci naši šolarji. In zdaj, ko sem pač penzionistka, pa to rada pišem, pa predavanja, pa vse to, takrat do tistega časa, pa jaz nisem imela ambicij, ker je bilo preprosto toliko dela doma. Midva sva to hišo spravila skupaj iz nič, ampak res iz nič. Aleš ni imel doma nobene dote, jaz nobene, in smo se pač kredite in ne vem kaj. In ali si šel, ne vem, barvat okvirje od okna, ali si šel nekaj drugega, da jaz kakšnih osebnih ambicij takrat resnično nisem imela. Tudi potem, ko so bili že otroci večji, je bilo pa toliko, ne vem, sem se zelo rada vključila v to, kolikor sem pač mogla. Enkrat je bilo treba spiske opremiti, tipkati, enkrat prevajati, enkrat to. Ampak to se mi je zdelo, da zraven paše, da sem pa jaz kaj prikrajšana, resnično nisem imela ambicij, zaradi katerih bi bila lahko prikrajšana. Ja, moram priznati, da sem pa tudi jaz, bi rekla, zelo vzgojena, kaj ne rečem, domoljubno. Moj oče je bil Kraševec, ki je pobegnil pred fašizmom leta 18 zaradi ene slovenske zastave, ki so jo vaški fantje razvili. In je potem bil brezdomec in 5 vojn je doživel. Je pa edini Slovenec, ki je 5 vojn prejšnjega stoletja doživel, preživel, pa še opisal v 4 knjigah. In pri nas je bilo zmeraj tako, no res, jaz vem, mi smo zelo huda otroštvo, sem doživela med vojno, ampak to narediti nekaj za našo domovino. In recimo Aleš je dejansko v tem veliko tudi z besedami izrazil, spraviti Jugoslavijo v svetovni vrh. To je on zelo zavestno in tudi ubesedil velikokrat. In to, kot vi rečete, vzhičenost, resnično to je bilo zelo iskreno. In ti fantje
ki so tvegali tako, takrat je bila ta prisotnost, recimo z današnjimi očmi je to težko razumeti, ker danes je pač vse športi so nekje zelo se individualizirali ali nekakorkoli. Takrat je bilo to, ali še rekel, ko daš zastavico v nahrbtnik, takrat, ko veš, da je zadnji vzpon, je resnično nekaj velikega, mogočnega in v tem, kot vi rečete, nacionalnem stilu zelo bilo takrat prisotno, tako da to je pomembno. Ja. To je bil res en velik dogodek. Recimo takrat, ko so se te velike odprave, recimo če rečemo prva velika zmaga je bil Makalu 75. Takrat je bila Vlasta stara že 10 let, Gitka je bila stara 8, Primož je bil star 5 let. Je bilo to eno res lepo družinsko doživetje in potem mi smo imeli zvečer zmeri razdeljeno, ali bo očka pripovedoval pravljice, ali bo pravljični večer, ali bo pogovorni večer. To je bilo tako izmenično. No in pogovorni večer in potem pripovedoval štorije, pa zmeri se, ne zmislu, take šaljive, tudi so imeli take, tudi luškane majhne dogodke, pa kakšne šaljivo pesemco. Ravno doktor Andljevc je bil znan po tem, da je pesnil. In potem je pripovedoval in kako so tam otročki in kako je to in tako otroci s takimi očki. Je bilo to eno lepo družinsko doživetje, ki smo ga vsi se veselili. Ni bil ekstremist, ravno to. To sem jaz velikrat zavestno videla, da ni bil ekstremist. Tako ekstremne stvari so delali, ampak zdaj nekaj, a je nekdo osebno ekstremist, da tvega čez tisto mero. Recimo, midva še nista bila poročena, on ni tvegal. Čeprav to se čudno sliši, da moraš tvegati, ampak z ogromno mero varnosti. Recimo, meni so fantje, njegovi prijatelji pravili, kako besen je bil, ko je zahteval, da vsak mora imeti tam varovanje, ko se prepleta, ko se prepenja z ene vrvi na drugo. No, ampak poglejmo ta njegov mehanizem varnosti. Je funkcioniral zmeraj. Mi smo šli recimo, smučati na Krvavec, lepa sončna nedelja smučan. Je Primož, najmlajši, vrgel rokavice na tla. Aleš je bil čisto besen. Jaz sem bila tih, sem si mislila, če v Himalaji mokre rokavice pomenijo smrt, pomenijo zmrznjene prste. In njemu je ta mehanizem suhe rokavice funkcioniral tudi na sončni nedelji na Krvavcu. Tako da, recimo, in to ekstremistično rečeš tudi tako zmeri, da hoče, on je tolikokrat obrnil. Spet, če smo v spominih, je bil, še nisem bila tudi poročena, sta šla, mislim, z Mesnerjem, ne vem, kaj govorim, Mesaričem, sta šla v Triglavsko. V takem sončku je prišel nazaj. Jaz sem čudno gledala, prav, veš kaj, nekaj ni bilo v redu. Ali veter ni bil v redu, ali oblaki mu niso štimali, ali nekaj, in sta v sončno prišla nazaj. Naslednji dan so 4 zmrznili v Dachsteinu. In pa sta šla Aleš pa Mesarič na pivo, ga sta živa sta. No, tako hoče, znal je obrniti, en ekstremist bi videl sončno delo in bi šel naprej. No, ne vem, to so moje privatne misli za eno ekstremističnost. Ne, spet bom rekla ne. Glejte, če sem mogoče malo vraževirna, ali pa tudi ne, ali pa starokopitna, ali pa kakorkoli, ne smeš imeti slabih misli, ne smeš. Poglejmo, jaz sem tudi, bom rekla, zbirateljica teh ljudskih modrosti. Poglejmo ljudski rek, ti o volku, volk na vrata. Ga prikličeš, ne smeš na to verjeti. In recimo zdaj tudi znanost, beremo samo o teh energetskih prenosih, pa misli, pa ne vem kaj vse, no takrat nismo vsega tega vedeli, tudi zdaj ne vem, ne poznam teh znanstvenih, ampak
ne slabih misli imeti. In tudi obremeniš njega, ja, kaj pa doma se pa zdaj tresejo. Ni res, čakamo veselo, da boš prišel nazaj. In to ga moraš dati. Gre tudi za zgodovino informiranosti. Trisul je 1 mesec trajal, da je prišlo pismo, da je kurir prinesel, pa potem. Ampak nikoli, mislim, v zgodovini alpinizma ne more biti takega zanimanja za Himalajo, kot je bila prva jugoslovanska odprava. Jaz sem bila takrat v službi, ker mi je Impex izvozna firma, ampak mi nismo začeli delati, preden nismo na glas prebrali Jerinovega dnevnika. Ampak bile so 1 mesec stare, pa ne veš, kaj pa se zdaj dogaja. Pa to. Recimo, potem je šlo, recimo, že pri Makaluju, da ne govorim o Loceju, Lešinaju, tisto šifriro in potem vsa čast radio amaterjem, tudi spet svetovna dogodek, ko je tehnika ni bila še toliko sposobna, sta si Janez Bogataj pa Janez Majdič, Franci Bogataj pa Janez Majdič iz Loceja v Ljubljano je prihajali, da smo ob 2 ponoči dobili, da je vse v redu, da pač tako. No, tako da sprot veš, no, to je tista nevednost je huda reč. Če pa veš, saj poglej, če je bilo zdaj pred 1 uro vse v redu, se vede, da bo še naprej v redu. Tako da te skozi informacije so zelo pomembna stvar. Nisem se upala na to misliti. Zato je ta nesreča, ko je prišla tako strela z jasnega. Ampak glejte, tudi ob tej nesreči njemu gore niso nikdar nič hudega naredile. Recimo, Aleš je sam na sebi izražal izjemno občutek varnosti je dajal. Kolikrat smo se mi na letališču v Brniku poslavljali žene, otroci, matere. Ja, če je Aleš zraven, bo pa vse v redu. Glejmo, ni nobenem kot Alešu, niti kot soplezalcu se ni nikdar, on ni imel nobene nesreče v gorah. Ne kot soplezalec, ne kot vodja odprave, saj so bile pomrzani prsti ali pa kaj takega, pa tudi noben tako usodno, da bi vplival na naslednje življenje, za nadaljevanje življenja. Ampak recimo, ja, jaz se nisem nikdar upala misliti. Pa tudi, tudi ko je bil 8 dni v čopu, jaz sem vedela, da bojo prišli, vedela sem, da bojo, pa so. Glejte, to je zdaj zanimivo vprašanje časovno. Dokler je bil Aleš živ, jaz nisem imela teh ambicij, ker preprosto časa nisem imela zanje. Dokler si v redni službi, glejte, jaz sem bila učiteljica, res mislim, da je to najlepši poklic pod soncem, biti učiteljica in doma otroci so bili šolarji, hiša je bila večno nedograjena. Jaz nisem imela teh ambicij, zdaj to resnično rada delam, samo pogledajte, jaz sem bila stara 47, ko sem Aleša izgubila, 3 leta kasneje sem bila že v pensiji, to je včasih ta zakonodaja dopuščala. In potem sem šla pa v penzijo, pa sem imela sicer še skozi neke večerne tečaje, pa mislim, honorarno sem še učila, pa vse to. Samo potem so bili že otroci toliko večji, potem sem dobila ambicije, tudi želje, tudi nekaj lepega se mi zdelo zbirati ljudske gradiva, pa pisati te knjige. Prej, dokler bi Aleš, niso bile prisotne te, da bi jaz rekla, zdaj sem pa jaz prikrajšana. Moram pa reči, ker sem pa, 82. sem zelo prvo knjigo slovenske šege in pesmi, mi je pa zelo veliko pomagal Aleš, zelo veliko. Tudi pri tisti prvi knjigi do mojega očeta je bil on tudi uradni recenzent, so ga pri Mladinski knjigi vzeli kot uradnega recenzenta. Tako da jaz vem, da bi tako, kot sem jaz njemu pomagala, bi on meni, če bi se jaz kazala željo, ampak takrat je bil šele začetek, bom rekla, pisanja, ampak če bi on meni ravno tako pomagal, kot sem jaz njemu in
jaz nisem bila nič prikrajšana, ker še niso se rodile te želje po pisanju, ker ni bilo še priložnosti, bi rekla, življenjske priložnosti. Glejte, v 11 ustanovah je zdaj ta dediščina. Zdaj to zadnjo knjigo, ko pripravljamo, res veliko mi pomagajo in alpinisti in ravno, poglejte, v 11 ustanovah je, vnuku so dokumenti, 43 map. Je, torej, današnjem, mislim, tudi zato je dobro, da bo ta knjiga pokazala ljudem. Glejte, danes gre v Himalajo, vzame ruzak, pa prijatelja, pa plača vožnjo, pa gre. Včasih je bila edina možnost biti član odprave. In pa 1 leto, bomo rekli, koliko dokumentov, koliko dovoljenje za radio, dovoljenje za pa trekking, pa tiste, pa torej 43 map je zdaj, in pa so rekli mi vnuku, da bojo kar zmerali 4 metre jih je v dolžino pa v višino in je to zdaj, tudi te slikce bojo noter. No, potem je, pa so filmi so v filmskem arhivu, Arhivu Slovenije, pa v televizijskem arhivu, potem so pa oprema, Planinski muzej, kamni v Prirodoslovnem muzeju, Tehničnem muzeju konstrukcije, Etnografskem muzeju, Narodnem muzeju. Res zdajle doma je samo še recimo osnutki knjig, pa to, ker Aleševa dediščina je pa resnično tudi na tem mestu, se iskreno zahvalim vsem kustosom, vsem arhivarjem za obnavljajo. Sem dala recimo diase, 6-7 tisoč diasov je v Muzej novejše zgodovine. Pa sem dala kakšne diase stare 20 let. Midva z Alešem sva se zmeri tako bala za tist poleti si jih nosil proč od sonca, pozimi si jih nosil proč od centralne, da ne bo svetlobe, da zdaj to veš, da je v tistih njihovih trezorih pod vlago, ne vem kakšno vse strokovno. Rabiš eno slikco, ti jo na mail pošle čez 10 minut. Obnovljeno, resnično, sortirano, evidentirano v vseh muzejah. Resnično iskrena hvala in če imamo zdaj priložnost še to, da naj tudi drugi alpinisti. Res, doma ne moreš, prvič nimaš prostora, drugič pa nimaš strokovno, ne moreš jaz filme, oni jih imajo zdaj ne vem v kakšnih tistih strokovno hranjene. Tako da je to praktično vsa Aleševa snovna dediščina je varno shranjena v ustanovah. Ja, nesnovna dediščina, ja, to pa poglejmo, poskušamo s knjigami. Tudi to, kar mi zdajle delamo, je ohranjanje te dediščine. In jaz recimo tako gledam na svet zmeri z enega osnovnošolskega katedra, res. Koliko lahko v ljudstvu daš ponosa, mi moramo biti ponosni na take dosežke. Poglejmo, če kje po tem alpinizmu smo toliko izjemni. Glejte, jaz sem, kaj bom rekla, 10-15 let hodila z Alešem, on je dobil ogromno povabil, ko smo se z vsake odprave, ki je prišel, Aleš je predaval v 5 jezikih. Mi ni jasno, kako njemu italijansko, nemško, angleško, francosko je govoril, predaval. In je dobil toliko povabil, niti oddaleč jih ni mogel sprejeti. Ampak sva šla skupaj, po vsakem predavanju ti dajo kavico, potem pa začnejo odkritosrčni pogovori. Res toliko občudovanja kot moštva. Mi smo bili kot moštvo edinstveni v zgodovini svetovnega alpinizma. To lahko rečem zdaj, kot sem ob vsem tem živela. In tudi poglejmo, ob nobenih primerjav pa ni materialnih. Recimo naši vseh Aleševih odpravah je bilo 9, 10, maksimalno 11 ton
pač opreme. Ja, drugi so imeli po 100 ton opreme. Naši so imeli 9-10 šerp, ostali po 10, po 100, po 110, 120, to so številke. Naši so v Makaluju 72. Do 75. edin medijski material je bil od Zorana Jarina prenosni tipkalni stroj, pa sposojena kamera. Angleži so imeli istočasno v južni steni Everesta 5 ton samo medijske opreme, 5 ton BBC opreme, filmov, kamer, da ne govorimo o vodjih, o direktorjih, o sekretarjih, o organizatorjih, o ekonomistih, ne vem kaj. Ne? Torej, nobenih materialnih primerjav. Pa poglejte, Aleš je bil prvič vodja 68. Ja, peti iz začetniški 75. na špici svetovni, kot moštvo. To ni v zgodovini svetovnega alpinizma nobenih primerjav. In biti na to, vsaj to vedenje imeti, vsaj to en ponos imeti, je prav, da se to ve.